Dober jutr, zdajle smo na Nevejskem prevalu in ga pičimo na Kanin. Kanin je gora na meji med Slovenijo in Italijo. Mi bomo danes šli gor iz italijanske smeri in na začetku bomo šli kar po smučišču, pa tukaj desno in še naprej sem gor, kjer se bo začela ferata, ki je ocenjena s C. In po tej ferati bomo prišli na vrh visokega Kanina. Pol bomo pa skočili še na mali Kanin, iz kjer se bo pa verjetno videlo morje. Dale je ura 7, hodimo pa že malo več kot 1 uro. Tako da dale se v bistvu dan naredil. Naredili smo pa malo več kot 500 višinca. Vse gor smo šli kar po smučišu. Zato kaj lažje hoditi. Ker da bi šli tam po noč, ker tle v gozdu je ena pot drugače. Sam po noč je lažje hoditi sam po smučišu. Ker ne rabiš nič paziti, kje greš. Že obžalujem, da nisem vzel zimskih čevljev, ker zdaj bo tle sneg do vrha. Zato, ker je severna stran. Smo pa čisto edini tlele. Una koča sicer je imela vrata odprta, pa ključ noter. Tako da en oskrbnik mora biti tukaj. Ampak kakšnih pohodnikov pa ni. Zjutraj se mi ni dal sendviča delati, pa sem sam krh vzel pa pršut gor vrgu. Olej, kaj je to? Od kjere živali to? A tole? Ja. Pa to je po moje kakšna lisica. Ja, može. Mrtno. Bounty. Tle se pa zdaj lepo vidi, do kam posije sonce. Ker tle se cel sneg stopi. Na to stran tle, ker pa ne pride sonce, se je pa še obdržal. Ko je to ena kamera za ptiče snemata, koga? Tamle smo neki cajta čist po suhem hodili. Zdaj pa spet sneg. Sam je v redu, kaj je tak zmrznen, kaj ni južen. Tako da zaenkrat še teli čevlji držijo nekako. Evo, telih si pa ne upam pojesti. To pa niso bounty. Tole tlele je pa montaž. To je drug najvišji vrh v Julijskih Alpah. Evo, ferata. Še 3 ure kao. Pa sam še 550 višinca. Le to kaj masten let.
da mi pik. Da mi izvadi. I goes na mine. Tle po Italiji imajo te poljske zastave za markacije. Tam počas, pa je tu. Yep. Tam je pa dobro zrihtana. Ja, vsaj to. Oh. Niko, v redu gre? Ja, okej.
se v zajlo šparat, moraš biti skozi. Ja. Čist na roke moraš biti. Pač 100% roke. Pač na noge nič ni zihar. Ja.
konci gor. 4 ure 45 je bilo markiran na hribinetu. Zdaj pa pičimo še na Mali Kanini. To je pa tistle, tamle gor. Tamle dol se pa morje vidi. Zdaj pa nazaj na Visoki Kanini. Zdaj, ko obe ferati gresta iz Visokega Kanina dol, tako da moramo iti nazaj. Zdaj smo malo v dilemi, zato ker dve ferati sta do dol. Ena je BC, ena je pa C. In zdaj ta BC je malo lažja, ne? Ampak problem je, ker pa ne vemo, kakšna je. Ker recimo ta C je bila čisto zrihtana. Ampak če je pa BC zrihtana, pa bilo pa boljše na BC, ne? Tako da ja, zdaj sem mu mogel odločiti. Pa en minus je edin še pri BC, da je pa uro pa pol daljša. Sam cajta imamo dost, tako da to v bistvu ne vpliva lih veliko. Odločitev je padla, šli bomo po teli BC ferati tlele dol. Mi smo potem prišli malo nižji in je bila tam ena stara zajla. Pa še varovanje je bilo bolj slabo in zato smo se odločili, da gremo kar nazaj po tisti ferati, po kateri smo prišli gor. Saj bi bilo fajn narediti krožno turo, pa jeti po malo lažji ferati dol, ampak za tisto C ferato pa vemo, da je zelo dobro zrihtana, pa še bolj direkt je speljana, tako da bomo prej dol. Tole je edina nenašponana zajla na celi ferati.
Evo, zdaj smo pa iz tehujga mem. Zdaj moramo pa jeti, ne vem, tako... tako tamle dol. Kakšne je sabo jemljam, a? Evo, klele smo najdeli tale plc, pa se bo zdaj pero namerno dol vrgu, pa se bo probal zaustaviti s cepinom. Evo ga. Dober. Ni bad. Čak še eno... Daj pokaži zdaj pravilno tehniko. Čakaj. Ja, tak nekak, ja. Ja, se to je to. Dobar, pač sej važen je sam, da ga zapičeš not na polno. Ja, pač moraš ga dati k prsim, ga rabaš dati. Ja, težo moraš tako. Ja, zato moraš pa tudi, ko hodiš, imeti nazaj špico, da pač v bistvu, če padeš, da daš lahko takole na prsa. Pa da se pač pol ujameš, tako ko se je zdaj pero ujel. Tale bajta je pa cel dan v senc. Zdaj gremo tukaj dol, prej smo šli pa v bistvu tako pa pol sem. Ampak je tlele ta pot boljša, zato ker je bolj direkt. Pa še ni toliko snega gor. Evo ga, to je to za danes. 10 ur pa pol, 14,3 km pa 1880 višinca. Tako da se ga naslednjič.